Това е влязло малко так до луча. И поделки да сте добре. Jaz osebno pa, ajde, določena nam zabavna glasba ima dejansko, kaj te malo povzdigne. Ja. In je dejansko zanimivo poslušati. Sicer jaz bih rad ne poslušal, samo določena glasba oziroma določene pesem pa dejansko stopi v uhu, če bih te ta stil ni všeč. Ja. Kaj pa ste drugače poslušali, ko ste bili mladi? Nič, kaj. Nič, jaz sem bila tako mlada, pa sem že šla služiti, pa delati. Ste rekli, pri 16 letih ste začeli delati tovarne. Ja. Še prej pa sem že hodila okoli strankam čistiti. Aha, še pred 16 let. Pred tem, ja. Aha. Kaj pa drugače, ste hodili kaj tako za pavo? Ne. Oziroma te fešte vaške, pa ne vem, kako ste sploh to imeli nekoč. Veselice. A, veselice, ja, to je veselice, ja. No, vse smo hodili, ja. Smo hodili. Tam pa se je verjetno vrtela ta narodna zabavna glasba, ne? Ja. Ampak nekoč je tudi malo drugače to bilo, kot pa zdaj. Ja, čisto tako, bolj po domače. Harmonika? Harmonika, čisto, ja. No, jaz pa sicer poslušam bolj tako rock glasbo, ja, pa, ja. Pa tudi pač bolj težko kakšno metal, pa to je tista kovinska, če bi po domače prejeli. Ja. Mi je všeč bolje, tako kot sem pa prej rekel, pa tudi časi, kar v uhu pride, kar je to še bolje. Vsi mladi, tako recimo, večino. Ja, vsaj. Tudi pa imaš drugače moje generacije, ko poslušajo dansko narodno zabavo, kaj mi je všeč to, pa naprimer zdaj film Modrijani so. Ja. Fejs popularni, če ste že slišali, kaj še imamo. Ja, tako je. Nekaj, ki ti moje rožice. Še jaz ne. Zdaj tega, kaj to tam pogosto vsa posod slišiš. Kako pa je že ime? Jožica. Jožica, Darjan drugače. A tak, da ste rekli, da ste pri 16 šli delati, pa ste delali vse do pentije. Ruša, ne? Da ste prejeli. In kako je bilo v tovarni delati? Najprej sem počela agrokemiji. Tako umetna gnila, delala v polju. Tam sem delala malo težka, malo lahka dela. Breče, polne, 50 kilske, samo tisto ni bilo tako težko, kar si pod tehnico nastavil brečo, pa na polno ne bilo 50 kil, samo dol si je mogo dvigiti. Samo te 50 kil, na to ste se gor... Meni nobeno delo ni bilo težko, res ne. Pa sem tako lepo počasi prišla do... telefonijska, zadaje plinov, kurirka, vse, ki so me rabili, so me vnucali. Ste se kar pospeli potem? Ja, ja. Na koncu ste sami bili potem pisarni, telefonijska, ali kako? To je, sem šla kot telefonijska. No, viš, zdaj pa malo drugače vse, pač mladi, mislim, večinoma se odločim potem za študijo, ampak po študiju pa težko dobi zaposlitev. Če pa že dobi zaposlitev, potem pa za določen čas nič ni tisto zihe. Vedno je tisto samo več za par mesec naprej, ne potem pa vse nek. Pa tudi, če bom v penziji doživel, to je tudi vprašanje. Verjetno bom do groba delal. Vprašanje. Drugače pa ste rekli, sluši se, ne? Pa tri otroke imate. Ja, moj sin tudi kot Hrvati, a za Vruša Hrvati. A Vruša? Vruša, ja. Aha, en je pa v Avstriji, ne? Eden v Avstriji dela, ja, ker je kjernik bil, tu dela. On pa ima samo eno oko. A so, kako pot je to? Tumor je imel na oči so, da so mu mogli oko vzeti. In pri nas so vse v Sloveniji kjernik bil. Potem pa v Avstriji dobil? V Avstriji pa dobil, pa nekaj. Potem pa cel teden v Avstriji. Kaj pa oni poslušajo za muzika? Tako je bolj tudi. Tako je bolj tudi? Bolj je rock pa drugo. Ja. Tako oni so že bolj ta generacija. Kdaj, mislim, koliko so postali? Tisti je star, najši je, kot je postali. 30, okoli 30. Najmlajši? Ja. 30? Najstarejši je pa koliko? Najstarejši je pa
Čerka je najstarejša. Aš čerka? 60-letnik je, jedin sin je 62-letnik, jedin sin je pa 66-letnik. Kako tako so kar mladi, celo od 30 let najmlajši. Ja. In še danes ko mlad potem. Ja. Pa kje pa ta najmlajši del? Najmlajši pa dela. Ja, jaz sem že tukaj malo sklerozna. A tudi v Avstriji? Ja, so mi mladi, smo bolj tako, tu malo težje dobiš, potem pa greš tu in moj brat tudi dela, naprimer v Ameriki. Jaz zdaj se školam pa zadnje leto, pač kao moraš iti dejansko na drug kontinent, kot bi se tudi dve, čist. Mislim tako. Jaz se zdaj pač školam, končujem školam, potem pa bom videl, če bom dolgo zaposlitek na moje, kako bi pravilo, na mojem področju, ne? Ja, kaj pa? Zgodovino drugače študira. Aha, aha. Tako da zdaj zadnji, ne? To je tako kakaj profesor. Ja, to je glik danes, ko nekako najbolje perspektivno še najbolje boljše življenosti. Drugo pa ne. Na koncu pa se bom nazaj zaposlil na čiste te stvari. Umožil nekako. Ja, tako da oni, kaj pa naravno zabavno so, kaj poslušali, ali kaj, ali kak vaši otroci? Glasbo, ali... To je glasbo, mladi poslušajo. Ja, ja. Pa se že vi kaj poslušali to glasbo? Ja. Kaj mi mladi poslušamo? Ja, ne, mi pa ne. Pa vam je všeč slučajno? Ja, vse mi bolj učene glasbe, vse mi všeč. Pa mi kulci tudi slišim, pa poslušam, recimo. Ja. Zakaj ne? Ja, saj. Če je v uhu pada, ne, potem je vredno, ne? Tako. Ja. Če pa ne pada, pa pač ne pada. Ja, ja. Če že slišiš tako, si zapomniš, že takoj pa je v uhu pada. Ja.